postavil sem se, Robin me je šampancem polil, tiste smuče smo nekako skupaj pobrali, da niso lih se odpeljale. Potem smo gledali, pa vsi so začeli peti. Kaj tako, jaz še nisem doživel, upam pa, da bom še kdaj. Thank you. For 25 years, your purchases help create the best Nordic stories. Gorenje.